Zdaj, če začnemo s tem, s čimer je dr. David Neubauer v bistvu končal, ne pustimo zdaj to droge pa zdravila, ampak to, da javnost želi, ne, moram reči, da jaz se kot novinarka ne srečujem prvič s to temo in mi ni pravzaprav čist še danes ne jasno, zakaj, če javnost želi, če dokazi so, zakaj mi še vedno nimamo medicinske konoplje in kaj bi se moralo zgoditi, da bi jo imeli. Zdaj, gospa profesorica doktorica Metka Filipič. Hvala lepa, ja, to je pa... Ne, mislim, da je govori samo takole, ga dejte. Takole. Aha, ok, ja. Naprav. Da, lejte, ne vem, če sem jaz ravno prava oseba za ta odgovor, da bi zakaj medicinska konoplja še zmeraj ni dovoljena. Nekaj je, ne? mi raziskujemo, moj del raziskav je posvečen varnosti izdelkov, ki so na trgu za splošno uporabo. Ne? Med temi so tudi izdelki konoplje oziroma mi smo se ukvarjali predvsem s CBD-jem. Ali je ta varen? Predvsem zato, ker se tako široko uporablja v mnogih, ne medicinsko, ampak kot prehranski dodatek za lajšanje vseh vrst težav. V tem primeru so velike populacije izpostavljene in tukaj je treba na varnost nekoliko drugače gledati. Ne? Tukaj so, zaradi tega smo se mi lotili raziskovanja genotoksičnosti. To se pravi, če je mogoče genotoksičen in lahko povzroča povečano tveganje za nastanek raka. Kako to nastane, je bilo pa pokazano, ne, kako nastane zaradi mutacij rak. Tukaj moram biti, sem kar vesela, da je raziskave podprla ARRS, sofinansira jih pa tudi Farmahemp. Ne? Moram povdariti tudi, da zdaj konoplja oziroma CBD konopljeni izdelki te EFSA kot prehranske dodatke uvršča med tako zvana nova živila. Čeprav se je konoplja uporabljala, pa so tukaj koncentracije pa izoliranje čist drugačne, zato je to definiran kot novo živilo in za vsa ta nova živila so potrebni toksikološki podatki, med drugim tudi genotoksičnost, ne samo to. No in to bo neko zagotovilo za varnost za velike, za populacije, ko enkrat dobi, kako bi rekla, žegen od Evropske agencije za varno hrano, kar se tiče prehranskih dodatkov, ne govorim jaz zdaj tukaj o medicini, o medicinskih. Tam so pravila drugačna, tam so tudi percepcije drugačne. Tam imamo malo bolnikov z velikim, velikim benefitom, koristjo. Tukaj imamo ogromno ljudi, ki to uporabljajo, zato ker jim pač morda koristi, verjamejo, da koristi, oglašuje se, da koristi za vse sorte, se je bilo naštet, kaj je podprt, pa kaj se samo predvideva. Ne? Tako da jaz mislim, ko bo enkrat tudi tega stališča konoplja oziroma konopljeni izdelki bolje proučeni, bo tudi zaupanje, če temu rečem, regulatorjev večje. Zdaj tukaj pa se naspuščam na psihotropne pa psihoaktivne pa kakšne zasvojljive zadeve o tem ne govorim. No, zdaj, v redu, zdaj ste, gospa, rekli hrana. Prehrana je v osnovi v bistvu tista, ki ima recimo THC, CBD, te kanabinoide, je bolj regulirana, bolj analizirana, kot pa to, kar so zdravila, ne? Ker dr. Neubauer je rekel, da so v nekaterih teh po domače rečeno smolah, ki so jih prinesli starši, odkrili težke kovine in kortikosteroide. Torej, kaj se mora zgoditi, gospa docentka doktorica Tanja Bagar, da bi pravzaprav pri nas uvedli regulirano, analizirano, legalno medicinsko konopljo? No, hvala. Ja, to področje je pri nas precej slabo regulirano, tako glede prehranskih dodatkov kot izdelkov na trgu. Mislim, da bi tu zelo zlahka si vzeli vzor v državah, kjer je to že urejeno. Morale bi biti zelo jasne smernice, kaj to kvaliteten in varen CBD produkt oziroma produkt iz konoplje. Vemo, da veliko krat vsebujejo lahko, kot je bilo rečeno, težke kovine, pesticide, druga onesnaževala, tudi topila so se že v njih našle in zelo jasno mora biti določeno,
če so vse takšni izdelki ne smejo vsebovati in da seveda mora deklaracija biti skladna z vsebnostjo. Ne? To je neko tako osnovno pravilo, ki velja tudi za drugo živila in prehranske dodatke, ki niso povezane s konopljo, enostavno morajo biti zelo jasne smernice. Sedaj jih ni, sedaj je pač trg preplavljen z različnimi izdelki in je, bi rekli, korektnost oziroma ustreznost izdelka prepuščena neki etični drži proizvajalca, ki so ali pa niso, bi rekli, etično oporečni ali neoporečni. In tako je seveda kupec prepuščen temu, da nekako po lastni presoji kupuje ali pa se odloča, kaj bo kupil. In tukaj je seveda eno je, ko so temu prepuščeni zdravi ljudje, ne, ki si iščejo recimo neko, bi rekli, neko lifestyle produkt, ki bo nekako lajšal to sodobno življenje. Čisto druga zgodba je pa, da se tega istega trga, pa še hujšega črnega trga poslužujejo pacijenti. Ne. Mi smo imeli ta vikend srečanje Evropa Done in dejstvo je, da približno 80% onkoloških bolnikov se poslužuje ravno istega trga, pa še hujšega črnega trga, kjer je pa regulacija še manjša oziroma izdelki še bolj vprašljivi. Ne. In to je velika rak rana našega trenutne situacije. No. Dobro, ja, izvolite, gospod. Sej, sam še pod vprašanje, tule je neka analiza, sem jo dobila, obstaja tudi Dušan Nolimal je napisan, Jožica Červek in tako naprej, no in oni pravijo, da dejansko 80% anketirancev se podpira uporabo konoplje v zdravstvene namene, 29% anketiranih onkoloških bolnikov je odgovorilo, da uporabljajo konopljine izdelke. Dobro, 84% meni, da so težko dostopni, 18 pa bi jih uporabljali, če bili dostopnejši. Nobenemu od uporabnikov pripravkov ni predpisal zdravnik, nihče ni uporabljal uradnih farmacevtskih pripravkov, ampak CBD ali pa ilegalne. Mislim, to je grozno, ne samo, da nam že sploh zdravstveni sistem razpada, ampak tudi tole, kar se dogaja, ne, ker industrija je pa velika, rakavih bolnikov je veliko, trg je močan, denar je tu in se veste, za zdravje smo vsi pripravljeni plačati. Izvolite, gospod Srčič. Ja. Lepa hvala za besedo. Jaz moram reči najprej, imam vprašanje, kaj vi pravzaprav razumete pod legalizacijo konoplje? To je prvo vprašanje. Drugo vprašanje, prohibicija konoplje. Pa jaz sploh ne vem, da bi bilo pri nas prohibicija. Vse konoplja je dosegljiva. Trenutno so 4 zdravila, ki so registrirana. Tisti pacient, ki potrebuje ta zdravila, jih zagotovo dobi. V okviru slovenske regulative, ki je del evropske regulative, je dostopen CBD je dostopen, tale normiran ekstrakt iz cvetov, so dostopni tudi cvetovi. Jaz vidim samo problem v tem, da mogoče medicina premalj uporablja to, drugače je pa stvar regulirana. Jaz sploh ne vidim nobenih težav, problemov. Tisti, ki rabi to zdravilo, ga lahko dobi. To, kar pa govorite, da je na trgu poplava, se strinjam. In zagotovo so danes standardi, ki veljajo. Kaj je definirano oziroma kakšno mora biti zdravilo? Pri zdravilu vedno zasledujemo najprej istovetnost, potem čistota in potem vse ostalo, kar je povezano s tem. Kakšna je koncentracija učinkovin tam? No? Tako da, jaz mislim, da v državi Sloveniji obstaja ta regulativa, treba je samo upoštevati. Čakte, ja, bom takoj, ja, takoj samo, da tukaj da razčistimo. Zdaj, samo da takoj odgovorim tudi jaz. Namreč gospod Nolimal je dejal, ne, da ni pravne opredelitve pojma medicinska konoplja. Ne. To se pravi, če ni pravne opredelitve, potem res lahko kadarkoli nekoga, ki nekaj prodaja, policist, mu zapre trgovino. Izvolite, gospod. Čakajte. A lahko prenesete mikrofon? Uh,
Hvala za besedo in tudi se oproščam, da sem se vključila. Sem drugače po svoji stroki internistična onkologija pa paliativna medicina z onkološkega inštituta. Mislim, da najprej moramo čist natančno opredeliti, kaj je medicinska konoplja. Medicinska konoplja mora imeti karakteristike zdravila, se pravi, že in mora biti kontrolirana že ob setvi, ob predelavi, od uporabi in ob uporabi predvsem za kontrolne in sodi v zdravstveni sistem, ne v laično uporabo. Medicinska konoplja mora imeti točno določene, pomembna, najbolj vsebno, najbolj koncentrirana kanabinoida, THD in CBD. Se pravi, medicinska konoplja, če isto rastlino uporabljajo izven nadzora izven zdravniškega sistema, to potem ni medicinska konoplja. Pri nas je za postopno, s postopnim dovolenjem od sinteznih kanabinoidov, potem posameznih naravnih kanabinoidov, dovoljena tudi uporaba medicinske konoplje. Tukaj se pa seveda zatakne to, da naša agencija za zdravilo, Ministrstvo za zdravje, ni izdala posebnih navodil in medicinska konoplja še nikoli ni dobila kljub našim urgencam, urgencam bolnikov in tako uporabno prometno dovoljenje je dovoljena v zakonodaji, nima pa prometnega dovoljenja, se pravi, da bi bila na razpolago v lekarnah, da bi jo predpisovali zdravniki kot taki. Druga stvar je ta, da seveda tudi ni nobene izobrazbe zdravstvenega kadra, predvsem zdravnikov, ki bi znali to uporabljati. Danes ni vprašanje učinkovitost konoplje, ampak je vprašanje, kako pravilno uporabljati in uporablja se lahko samo, da ima svoj učinek v kombinaciji s standardnimi zdravili. Hvala, oprostite. Ja, ne, hvala lepa za to res strokovno pojasnilo. Bravo. Upam, da bojo na Onkološkem inštitutu tudi sledili vašim smernicam. Dobro, zdaj mogoče gremo po vrsti v primere, kjer konopljo že uporabljamo, pa boste povedali, v kakšne namene. Luka Frajer, Biomodera. A ja, pardon, ne poznam vas prvič. Nič hudega. Jaz lahko sem iz mogoče lastne izkušnje povem, da smo na področju medicinske konoplje začeli 2016. Moja osebna, sicer ne s tem podjetjem, ampak sem na to pot vstopil relativno zgodaj v evropskem prostoru. Imeli smo že licenco za proizvodnjo medicinske konoplje v Makedoniji 2017 in potem naletel na neskončno ovir, ne bojo birokratske ali pa tudi zgolj v okviru tega, kaj medicina pričakuje od proizvajalca. Potem smo pa v bistvu tukaj ta projekt z Makedonijo, s to proizvodnjo v Makedoniji, ni nikoli v bistvu brodil kakšnih dobrih sadov, zato ker ta produkt nikoli ni uspel prijeti do trga, tam, kjer trg je. Smo pa, ko smo to vse počeli, se pač veliko stvari naučili in videli, recimo, da bi obstaja pot, da bi te izdelke spravili do slovenskih pacijentov, ne? Ampak je v Sloveniji, tako kot je rekel dr. Srčič, je mogoče predpisati cvet konoplje, ampak recimo Agencija za zdravila pa Ministrstvo za zdravstvo nista hotela izdati, niti v bistvu pristopati do te mere, da bi prišli do možne poti za to konoplo do slovenskih pacijentov. Na trgu je veliko ponudnikov zdaj, se pravi, smiselno je proizvajati doma, to se tudi ostale države trudijo, da naredijo lokalno proizvodno, kjer jo sami nadzirajo, sami v bistvu proizvajajo in tudi predpisujejo. Je pa tako, ne, da te stvari so po svetu različno urejene. V Ameriki prijete k zdravniku, se pravi, imate klinike za medicinsko konopljo, vam na vratih piše 7 razlogov, zakaj ste tam,
Ne, plačate $100, dobite recept in imate dostop do konoplje. Ne glede na to, a imate zdravstvene težave ali ne. V Nemčiji je magistralno zdravilo konoplja, prideš k zdravniku, imaš takšne drugačne težave, ki jih konoplja lahko rešuje in dobiš konoplja. Se pravi, za tiste najbolj nujne primere plača država, v nasprotnem primeru pacijenti plačajo sami. V Sloveniji je žal dvomem, da so, mislim, da je bilo enkrat v letu 2019, če se ne motam, je en od hospic centrov dobil 2 kile medicinske konoplje in takrat pri eni okrogli mizi, ki sem govoril s to direktorico tega zavoda, je rekla, da niso še nikomor nič dali, da sta obe 2 kile še vedno v skladišču. Ne? Tako da strenjam se tudi, tukaj je bilo že veliko povedanega, kar sem jaz mislil, da mi lahko jaz povedal, že vsi to vemo. Težko je, da prijeti do to, da bojo zdravniki toliko izobraženi, da bojo v bistvu z lahkoto predpisali tudi zdravilo iz konoplje in se ne bojo počutili, da jih obsoja stroka, da so pač predpisujejo droge. Se pravi, da predpisujejo nekaj, kar ljudem tudi škodi. No, zdaj pa gospod Križman. Mitja, prav. Zdaj, recimo v tujini, kjer to že predpisujejo, pa je tudi industrija razvita, govorimo o medicinski konoplji, recimo tudi v Avstriji je možno kupiti preparat, država to izdeluje ali pa Švica je znana. So mogoče te mere, kdaj gre za medicinsko konopljo, kdaj pa za industrijsko, če v tujcu rečeš industrijska konoplja, menda sploh ne ve, kaj to je, ampak dobro, pustimo, to je bolj naš izraz. Ali so te mere pri nas prave, a bi morali malce dvigniti to raven, recimo, kot je 0,2 miligrama THC, ja, in do 0,2, ne, bi morali te meje dvigniti? No, jaz nisem lih najboljši naslov glede tega, ampak se strinjam, da bi bilo smislo dvigniti. Ker je tudi, recimo, gospod Rengejo že dolga leta nazaj pač ustrajno temu, ne, da bi dvignili na 0,5%. Ker bi bil pol tudi nabor sort za pridelavo in pridelavo bistveno večji. Ne. Mi smo pač zavezani za evropsko sortno listo, ne, ampak pač znotraj tega rajona, kar nam dovoljuje zakonodaja. No, sej bom, ker si pač podajamo mikrofon, ima celo počasi. Naj povem, da gospod Rengejo, mislim, da je bil tudi obsojen, da sem ga jaz imela celo venijo dodaj. Ampak povejte nam, s čim se... No, oproščen, dobro, ampak drama je bila s to konopljo, s temi polji. Povejte nam... No, povejte. Ja, on je pač iz mojih krajev, ne, in ga tudi osebno poznam. Bil je na sodni postopek na račun konoplje, ki jo je gojil za diplomsko nalogo in ta se je zdaj nedavno končal, ker je bila 24 let po policijski žetvi konoplje. Ja. Je pa absolutno to, se tudi mi zavzemamo, da so ta meja za industrijsko pridelavo konoplje, se pravi to, kar smemo imeti prijavljeno kot polščino, ta vrednost 0,2, pa evropska sortna lista je v bistvu v Sloveniji najstrožja, recimo Avstrijci, Nemci imajo 0,3, Italijani imajo 0,6, Švicari imajo 1%, dokazano je bilo že, mislim, da 1964 v eni študiji, da je vse pod nič, vse pod 1% THC-ja ni psihoaktivno in je enak učinek kot placebo, tako da nima smisla, bi rekli, iti pod to mejo in s tem, ko smo mi šli pod takšno nizko mejo, recimo o sorte, ki so avtohtono jugoslovanske, sploh ne smemo gojiti. Ne. Tako da tukaj je tudi ogromen prostor, kjer bi mogli veliko narediti, zato da bi lahko naši kmeti bili konkurenčni na trgu, da bi lahko gojili stvari, ki so našim klimatskim razmerom ustrezne in ki bi potem tudi seveda imeli širše potencijale za kasnejšo uporabo. Ja, gospa Bagar, omenili ste Nemčijo, ne, zato kar dam tole naslednje vprašanje. Nemčija bo prihodnje leto legalizirala konopljo. Torej, kaj zdaj to pomeni za nas? Smo v Evropski hiši, mi v Evropski uniji, bo to kaj pomenilo za Slovenijo? Ja, ta razprava, ki jo je Nemčija začela o v bistvu legalizaciji konoplje, je odprla kar širok prostor, z katerega smo se mi, ki delujem na tem področju, izjemno razveselili za to, da bi končno nehali se ukvarjati z rastlino, ki je
ki se jo drži tako slab in problematičen sloves že toliko let. Mi si obetamo, da bo to pomenilo, da me nastano konoplja zbrisana iz teh seznamov, na katerih se zdaj nahaja, da bo zato tudi njena uporaba v medicini olajšana in predvsem, da bo to tudi pomenilo, da bo sploh možne in lažje izvedljive raziskave, ki si jih pač tako želimo, ne? Da. Ja, čakajte, kdo bo dal mikrofon? Da se predstavi, da ja. Hvala za besedo. Moje ime je Sabina Suljaković, sem vodja kakovosti v podjetju MGC Pharmaceuticals in mi se ukvarjamo s proizvodno zdravil v kliničnem preizkušanju, ki vsebujejo izolate in ekstrakte iz konoplje. In v bistvu naši izdelki so medicinska konoplja. V bistvu se smatrajo kot medicinal cannabis products. A ne? In govorimo zdaj o teh državah članicah in kje je legalno in kje ni. In v tej zakonodaji bi samo želela mogoče deliti našo izkušnjo, ker mi smo že v tem letu proizvedeli recimo 500 zdravil, katere smo preko JAZMP-ja tudi izvozili na Irsko. Ker Irska ima nek poseben zakon, ki je iz leta 2019, nek Schedule Act, ne moram se ga spomniti v glavnem. Naša zdravila je bilo v bistvu prvo na tem seznamu, ki je dovoljeno za uporabo v medicini, pač pod odločitvijo, a ne 100-odstotna odločitev in integrity pač zdravnika. In oni dovoljujejo to uporabo. Mi sicer moramo zadostovati GMP standardu, torej pri nas ni težkih kovin. Rezidualna topila so v skladu s farmakopejo. Vsaka serija tega zdravila ima 100-odstotno dokumentacijo za serijo. Tudi vsak vhodni material je analiziran 100-odstotno, se pravi, mi, ko uporabljamo čisti THC, je to čisti THC, pridobljen strani proizvajalca, ki ima tudi GMP od svoje agencije. In vsaka ta serija je certificirana strani QP-ja, kar je to moja malenkost trenutno, se pravi, gre skozi vse farmacevtske stroge standarde. Naša zdravila so zdaj v postopku uvrstitve na seznam tudi v UK-ju in tudi na Danskem in na Nizozemskem. Tako da države članice so odprte, Slovenija pa ni. Mi kot industrija želimo komunicirati z Ministrstvom za zdravje, želimo komunicirati z Javno agencijo za zdravila, pa nekako naletimo na gluha ušesa. Ravno zdaj, 2 meseca nazaj, smo imeli lušno inšpekcijo, ki je trajala 2 dni o našem postopku proizvodne, vse je super potekal, ampak smo v bistvu z našimi GMP inšpektori prišli do zaključka, da še oni so nas prosili, da se aktivno udeležimo v pripravo tega zakona. Ker mene kot farmacevta žalosti me, da imam kolege in kolegice, ki kupujejo stvari na črnem trgu, medtem ko jaz sproščam zdravila, ki so 100-odstotno, zdaj bom rekla, varna v smislu, da zadostujejo vsem standardom in kriterijem, ki jih Evropska farmakopeja določa. In tukaj je naša težava. A ne? Govorimo o tej medicinski konoplji, o CBD-ju, okay, industrial hemp, medical hemp in tako. Težava je, da mi kot zakon, in tukaj mora se politika začeti vključevati, da naša država tega ne dopušča, da sploh ima pacient nekak tako večjo izbiro, kot ima druge. Hvala za besedo. Hvala lepa. Mislim, da je dobro pojasnjena situacija. Hvala. No, zdaj ste točno osvetlili to, kar sem pravzaprav želela tudi sama povedati, da je pravzaprav sramota, da v Sloveniji imamo podjetja, ki to proizvajajo, vendar ne smejo to proizvajati za slovenske paciente. Mislim, da je to pa res škandal. Dobro, izvolite. Tukaj pa moram protestirati, Levica. To se pravi, tisto podjetje, ki v Sloveniji deluje na tem področju in če pripravi fajl in ga odda na Javno agencijo za zdravila, ki bo ocenila, potem bo tudi pri nas dobila dovoljenje za promet. Ampak jaz sem prepričan, da to nihče ne bo napravo. Prosim, ja. Ok, vi zdaj govorite o tej naši staromodni registraciji zdravila, ki je lahko CP, DCP, Mutual Recognition, nacionalni, to se strinjam. O teh državah, o katerih jaz govorim, teh postopkov ni.
A ne? To so uvrstitve na sezname, kjer oni naredijo kriterije, kakšen mora biti medicinski kanabis pripravek. In to omogoča pacientom, da pridejo do zdravila, ker to se smatra kot zdravilo, na lažji način. Zato, ker registracije trajajo 2 do 3 leta, ker mi ne moremo to registrirati kot herbal produkt, zato ker nimamo te več kot 20-letne uporabe kot pri kamilici. Treba je dati klinične študije čez, ki tudi stanejo in trajajo 100 let, a ne? Ampak to se pa uporablja. Torej, ali se gremo tak postopek, pa še zmer pacienti 10 let uporabljajo izdelke iz črnega trga, ali pa končno agencija nekaj na tem naredi in dejansko pacienti to dobijo prej in vsaj reguliran. Ker mene je groza, da jaz vem, da recimo nekdo kupi smolo za svojega otroka ali pa zase, ker ima, ne vem, raka, a ne, in lajša svoje bolečine, notri ima pa lahko zvišene koncentracije metanola, za katerega vemo, da zelo slabo deluje na telo. In to mi reguliramo. In recimo prva izmed držav, ki je tudi nihče ni omenil, ki ima ta zakon zelo dobro opredeljen, je Avstralija. A ne? In pri Avstraliji je vse napisano, vse farmacevtske oblike, kakšni so zahteve, če želimo imeti rožo, kakšni so zahteve, če želimo imeti tekočo farmacevtsko obliko, če želimo imeti trdno farmacevtsko obliko, kakšni so mikrobiološki standardi. In mi pa vso tja dajemo te naše izdelke, v Slovenijo pa ne moremo. In tukaj je to, kar mi želimo sodelovati, ta diskusija je krasna, se upravičujem še enkrat, morala sem se oglasiti, zato ker mi manjka nekdo, ki dejansko je v industriji in ki te trge oskrbjuje, kar to mi smo, in na tem moramo začeti delati. Težava pa je, da nihče z nami ne želi komunicirati. Mi smo kontaktirali Ministrstvo za zdravje, jaz osebno, Agencijo za zdravila, sej bomo in tako leta grejo in ljudje, ki to dejansko rabijo, potem morajo to kupati pri nekomu, ne vem, iz Šiške, mislim, to je noro, a ne? In mi imamo tukaj ene stroke, tukaj tukaj enih super izsledkov, raziskav in to dovoljujemo. Medtem, ko bi lahko poenostavili ta način, a ne? Tukaj govorimo samo o poenostavitvi sistema, niti ne nujno registracije, uvrstitve na seznam za to, a ne? In hočem reči, da na Irskem so vsa ta zdravila 100% reimbursed, pokrita strani njihovega javnega sistema. Torej, pacienti jih niti ne plačujejo. Hvala. Ja, Slavica Čamer, nisem vas čisto razumela, če dovolite eno vprašanje. A vi govorite zdaj o pripravkih kot o zdravilih oziroma govorite o magistralnih pripravkih? Hvala. Mi govorimo zdaj o zdravilih v kliničnem preskušanju, ker mi imamo dovoljenje strani Agencije za zdravila, da lahko proizvajamo nesterilne farmacevtske oblike v tekoči obliki za interno uporabo, to pomeni za uživanje, za klinično preskušanje. Torej, tu delamo klinične študije na tem, ampak kot sem rekla, to zahteva veliko finančnih resursov kot drugih, a ne, in to traja. In se potem poslužujemo teh poenostavitvenih shem, ki so se začele aplicirati marsikje v EU in namesto, da bi Slovenija tudi z njimi šla v korak, mi smo pač očitno zadnji, a ne? Tako. Zdaj pa gremo nazaj na okroglo mizo. Zdaj pa, če dovolite, gospod Srčič, bom pa dala besedo še gospod Križman pa Petra Marinko, ker ona dva pa delata na tem, na translaciji, kot se reče, tega, kar je znano, znanju v izdelke. Najprej gospod Križman. Ja, jaz bi se vrnil zakonodaji pa dejanskemu stanju. Ne. Žal se ne morem strinjati s profesorom Srečičem, kajti zakonodaja veleva 0,2% THC-a, ne glede na izdelk, ne glede na ciljni trg. Ko mi, kot tisti, ki delamo v laboratoriju, moramo kupiti standard THC-a, koncentracije 1 mg na mililiter, to je 0,1%, imamo en kup dokumentacije za izpolniti, kot da bi, ne vem, kako zadevo nabavljali, da sploh prijemo do ene ampule. Skratka, upam si trditi, da dejansko stanje v Sloveniji, ne glede na to, kaj je na papirju, je bistveno slabše, kot bi moglo biti. Ne? In potem se tudi take stvari dogajajo, kot
je gospa povedala. Ne? Še eno vprašanje imam za vas, gospod Križman, zato snema vas, da se sliši. Bom dala še gospe Petri potem besedo, ampak tole zdaj vi kupite. Ne? V javnosti se veliko krat sliši, da je tudi razlika med sintetičnimi kanabinoidi, mogoče to vi kupite, ali pa temi rastlinskimi. Kako je s tem? Kaj v bistvu kupite vi? Kdo je to izdelal? Mi kupimo dejansko izolat iz naravni, ki je bil prečiščen. Deklarirane čistote. Ali je sintetično enakovreden? Kakšna je razlika? Tehnično gledano je identično. Okay. Dobro, gospa, izvolite. Jaz bi se mogoče navezala iz preventivnega vidika na debato, ki je začela kolegica iz publike. Mi se kot podjetje, že 5 let delamo izdelke s kanabinoidi in drugimi botaničnimi ekstrakti, tudi srečujemo z razno raznimi težavami na tem področju. In sicer do nas prihaja v osnovi ljudje, ki si želijo pomagati ali v lifestyle, kot je bilo že rečeno, ali kasneje kot bolniki. In kar smo v resnici mi zaznali in bi tudi mi apelirali z naše strani, je absolutno to, da so ljudje prepuščeni sami sebi. Nobene regulative ni o čistosti izdelkov, o tem, kaj je na polici, o analizah. No, popolnoma nobene analize ni potrebno imeti, ko ti daš izdelek na polico. In ogromno ljudi prihaja k nam spraševati, a je to res čisto, a je to res tako. Ne? Po drugi strani smo se tekom snovanja srečevali z ogromno enim drugih težav in tudi ogromno sestavin, ki pa v resnici niso čiste in so dovoljene. Ne? Tle recimo, to je bilo meni veliko presenečenje, kako imamo mi lahko v klasičnih milih za roke res ogromno nekih rakotvornih snovi. Tukaj imamo pa ne nazadnje res neškodljiv recimo, če rečemo sam CBD, ki je pač najbolj popularen, kanabinoid, s katerim lahko res samo pomagaš in dejansko ne moreš škodovati, pa ga ne smemo uporabljati ali pa prodajati ali pa ugrajevati. Če se zdaj navežem na sodelovanje z Kemijskim inštitutom in z gospodom Križmanom, mi si zelo, že od samega začetka zelo prizadevamo, tudi z gospodom Srčičem smo v začetku svojega snovanja sodelovali in si zelo prizadevamo, da se združuje stroko z gospodarstvom. Zaradi tega, ker v tem vidimo res ogromen potencial, da se stvari, ki so dobro narejene v nekih laboratorijih, dejansko pridejo do končnega uporabnika. In to naj bi bil cilj vseh, da se dejansko pomaga tistemu zadnjemu človeku v vrsti, ki si sam ne zna pomagati. Mi pa poznamo orodja, oni poznajo orodja, kako to narediti, mi pa mogoče, kako to do njih spraviti. In samo v teh povezovalnih, tudi takih dogodkih, recimo, pa povezovalnih, recimo konzorcijih, če temu tako rečemo, jaz vidim recimo neko prihodnost, ker edin na ta način bomo lahko prišli do končnega uporabnika. Mogoče ni tukaj vezano na medicinsko konopljo, ampak tudi po vsej verjetnosti bi na istem področju, mislim, bi lahko na tistem področju popolnoma enako to delali. No? In Nemčija ima zelo dobre primere prakse, dobre prakse, tudi klinike, ki jih imajo, kjer oskrbujejo paciente z kakovostnimi izdelki, kar se mi zdi zelo bistveno, so tam pač vsakdanja praksa. Dobro, gospod Srčič, vam bom zdaj dala besedo. No, gospod Noli, malo mislim, da je omenil Nacionalni inštitut za javno zdravje. Ne? Jaz mislim, da je podarek na besedi javno, ampak se to bi sodilo v javno zdravje. Ne? Zakaj so mogoče take odpori? Ste vi naleteli na kaj takega? Izvolite. To se pravi, jaz ne morem komentirati odpor, gotovo je prisoten, ampak jaz kot predstavnik farmacevtske struke moram še enkrat povedati, da so stvari jasno definirane. Obstaja evropska farmakopeja, obstaja nacionalne farmakopeje. Mi imamo tudi formularijom slovenikom in v formularijom slovenikom boste vi našli monografijo za CBD, boste našli monografijo za cvetove, boste našli za ekstrakt, to se pravi, tam je točno predpisano, kakšno kakovost mora imeti ta sestavina. Tisto, kar ste vi rekli, se strinjam z vami.
To se pravi, pri nas tega sistema ni. Pri nas je trenutno dosegljivo samo to, da zdravnik predpiše recept in se potem magistralno izdela zdravilo s ali cvetovi, ali s CBD-jem, ali pa z izvlečkom konoplje. To pa ne vem, ja to se pravi, to. Se pa strinjam, da se recimo zadeve urejajo tudi na ta način, ampak to je stvar potem po eni strani gotov stroke, po drugi strani pa tudi politična odločitev na nivoju države. Ja, potem moram še nekaj tole, kar ste vi rekli, 0,2. Veste, konoplja se uporablja tudi v drugih področjih, ne samo v namene zdravljenja človeka. Kozmetiki. Kozmetiki je po evropski regulativi dovoljeno samo 0,2 THC-ja v produktih. Konoplja se uporablja v veterini, konoplja se uporablja... To je pa druga stvar, ja. Ampak tam zaradi drugih stvari. Konoplja se uporablja tudi kot prehransko dopolnilo. Danes je že bilo povedano, kaj vse je potrebno za katere raziskave mora tisti, ki želi biti na trgu z konopljo oziroma z CBD-jem, je novel food, tam so strašne raziskave potrebne in jaz dvomim, da bo kdo pri nas to sposoben napraviti. Razen, če bo ustanovljen kakšen konzorci. Že v začetku sem omenil, da bom povedal, recimo, jaz sem šel en stav na Google pa v tipko. Medical use of cannabis, 143 milijonov zadetkov. Cosmetic use of cannabis, 6,5 milijonov zadetkov. Veterinary use of cannabis, 6,2 milijona. Food use of cannabis, 128 milijonov. Potem sem pa za primerjavo še šel paracetamol, medicinska uporaba, sam 47 milijonov. Acetilsalicilna kislina oziroma aspirin, samo 20 milijonov. Res, da verjetno ti dve zadnji substanci nista primerljivi. S tem želim samo povedati, da je res področje konoplje in produktov iz konoplje ta hip hot tema povsod, ne samo v Sloveniji, ampak povsod na svetu. No, zdaj vprašanje, ki se tu poraja, recimo je mogoče to izobraževanje zdravnikov, to smo slišali, niso dovolj izobraženi, da bi vedeli, katere sestavine, katere kanabinoide skupaj, ker je to pravzaprav osebna medicina, ne? To se predpiše posamezniku na recept, da se skupaj potem sestavi. No, zdaj pa mogoče cinično vprašanje, kaj mislite, kdo bi, se veste, farmacija izobražuje zdravnike, agenti farmacije hodijo k zdravnikom v ordinacije, potem seveda zadnji informatori, potem recimo imajo kongres, pa jih povabijo na kongres. Kdo naj bi zdaj tu pri teh izdelkih to storil? Da bi se mogoče zboljšalo to izobraževanje in predpisovanje? Imate kakšno idejo? Izvolite. No, mislim, da je v Evropi že dovolj strokovnjakov, tako zdravnikov iz različnih področij medicine, ki so absolutno sposobni in zdaj v tujini izobražujem, tudi jaz zdravnike, pa jih v Sloveniji ne morem. In mnogo je takih in iz palijativne medicine, iz neurologije, iz onkologije, takšnih, ki smo nekih bazičnih znanosti, kot sem jaz, tako da absolutno teh strokovnjakov za izobraževanje nas je dovolj, tudi voljo imamo, nimamo pa podpore recimo v Sloveniji zdravniške zbornice, ki bi nam to pot do zdravnikov nekako omogočila, da bi jih lahko in smeli izobraževati o kanabinoidih in o njihovi uporabi v medicini. Imeli smo eno izobraževanje v Sloveniji in se je pri tem, mislim, kaj bilo 2016. leta in se je tam tudi končalo. Dobro. Izvolite, ja. Smo seveda na to srečanje povabili tudi zdravniški svet, smo povabili zdravniško zbornico, dobili smo odgovor, da je to zadeva v zvezi s konopljo in medicino pri nas že urejena. Da ni potrebno, da se pogovarjamo naprej. Tako da mislim, da tukaj bomo težko najdeli sogovornike. Ne pa povem samo še, ker imam mikrofon, kako je težko tudi za, oziroma kakšno je stališče Ministrstva za zdravje, za raziskave konoplje. Mi smo dobili preparat s firme MGC Pharmaceutical in seveda smo mogli imeti posebna dovoljenja. Potem smo dobili majhno tubico
CBD-ja, THC-ja. In inšpektor nam je dovolil, da jo uporabljamo le, če spravimo to v nek trezor. Trezor mora biti v zaklenjenem frižiderju, frižider mora biti v zaklenjeni sobi, na katero mora biti posebna kamera za dostop. Torej, tako je tretirana, so tretirane tudi raziskave in sama konoplja. Dobro, hvala, zanimivo. No, tamle iz publike imamo vprašanje, mu boste dala, gospa, izvolite. Dobar dan, Šuštaršič, Eurofinse, Riko, Slovenija. Bi se Tamara popolnoma strinil z vami, tudi mi smo akreditiran organ, ki izvaja testiranja THC-ja in CBD-ja in moram povedati, da nas samo varovanje za to, da lahko izvajamo testiranja, stane preko 200 evrov na mesec. Treba je narediti posebni varnostni načrt, imeti oceno delovnega mesta in potem, ko se potegne stroške, lahko zelo hitro ugotoviš, kaj želiš in kaj ne želiš trgu ponuditi. S tem, da ne povem tudi to, da se nam stranke včasih obračajo in sprašujejo, kako bi se dal pa zdaj mogoče THC iz njihovega produkta ne analizirati, ne dokazati. Imamo različne metode, GC metoda, ki ga bolj pokaže kot HPLC metoda, in vse to je na enem analiznem izvidu. Sam to bi bil moj komentar. Hvala. Dobro, hvala. Torej, gospa Metka Filipič, ni nam rešitve, ali kaj se dogaja? Česa se bojimo? Kaj je to? Mi se lastne sence bojimo, pa zmer smo bolj papeški od papeža. No. To, na vseh področjih. Mislim, mi je zelo žal, jaz te farse več ne vidim smisla, da komentiram, ne vem koliko. No. No, ampak recimo, zdaj vi ugotavljate to toksičnost. Ne? Vseeno me zanima, zdaj gospod Nolimal je že opozoril na nekaj takih trditev, ki niso resnične, ne? Da povzroča hudo odvisnost, negativne kognitivne učinke, da bi legalizacija zvišala uporabo med mladimi in tako naprej. Zanima me ena trditev, ki sem jo tudi sama doživela, ko sem imela oddajo o tem, da se CBD lahko spremeni v THC. Ali se in pod kakšnimi pogoji? Ne. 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 Ne gre. V telesu ne. Ne, ne, definitivno ne. To je spet ena taka čudna, zavajujoča trditev. Ne. V telesu ne, pri presnovi. Ne. Tudi mi presnovo tle v okviru našega presnovo v telesu raziskujemo, ker ne zanima, kakšni vmesni produkti nastanejo, pa če imajo, tukaj moram povedati, mi raziskujemo genotoksičnost, ne akutna toksičnost, to bi se hiter ugotovil. Genotoksičnost je pa pomembna zato, ker lahko tudi mehne koncentracije izpostavljenosti, zelo nizke, povzročijo spremembe. Ne? Ker vsaka doza, če je genotoksična snov, pomeni povečano tveganje, ne? Ker je nastanek mutacije na ključni dogodek in če povečaš možnost nastanka na ključje tega dogodka, je tveganje večje. To je vsa teorija od zadi. In zato je to pomemben, ne? Ker recimo tako se ni vedel recimo za azbest. Ne bom zdaj rekla, da je azbest podoben temu kanabinoidom, ampak celo v cigarete so dajali filtre, ker se pač ni verili, da je to lahko tako nevaren. Ne? Zato se danes potrebno vse te lastnosti vnaprej raziskati in vedeti. Ne? Če dovolite na vaše vprašanje odgovorila. To novico, da se CBD pretvarja v telesu v THC, je prišla posebno pred nekaj leti strani NIJZ-ja oziroma njegovega direktorja Kreka, ki se ga vsi dobro spominjamo. In bilo je pa osnova tej trditvi, pa sta bila dva članka, ki jo tudi on citiral pred 20 leti, ki so prišla iz laboratorija Rafaela Mešulema, ko so hoteli kemijsko spremeniti CBD v THC. Morda je bila zadaj tudi želja, da bi predelovali več THC-ja in kemijsko je to možno pri velikih temperaturah in katalizatorjih
100 stopinj še več. In pa seveda v kislem območju. Zatem je prišla pač tista novica, lažna novica, da se to kisline v želodcu lahko tudi to pretvarja. Encimatsko se tudi ne more, skratka, ni načina, ni biokemije, ni kemije, da bi lahko to se nekako pretvorili, vendar pa so kljub temu naredili raziskave in sicer so pač vzeli veliko prostovoljcev, jim dajali določene doze CBD-ja in v vseh bioloških tekočinah merili THC in ga niso zaznali. Tako da to je izrazito lažna novica in če se bo še kdaj pojavila, samo obrazložim, zakaj in kako, morda čemu je nastala. Dobro, hvala. Dobro, gospod Frajer, vi ste omenili ameriške klinike, kanabis klinike. Kako je s tem v Ameriki? Namreč, tam je vendarle razširjena konoplja v razne namene, ne? V Kaliforniji, da nimo tudi v teh klinikah, malce nam pojasnite, ali je tam kaj več možnosti za to, še posebej, ker imajo tako veliko odvisnost z opijati zdaj med vsemi pravzaprav. Ja, jaz bi se mogoče tudi še malo čist nazaj, na dve vprašanji nazaj na vezu, kako naučiti zdravnike. Ne? Mislim, da pri konoplji je sploh zato, ker je toliko dostopna na črnem trgu. Se pravi, vsak, ki si jo želi, vsak, ki jo rabi, jo lahko dobi. In jo tudi najbrž je že dobil in tudi videl njene pozitivne ali pa negativne učinke. Tako da zanimivo je to, da jaz mislim, da sami uporabniki konoplje v njej vejo več kot zdravniki. Kjera jim pomaga, koliko jim pomaga, tako da bi tle lahko mogoče bilo olajšen ta proces, ne, da bi ljudje lahko približno povedali, kaj si želijo. V Nemčiji je postopek za cvet, gre skozi tetriranje, se pravi najprej zdravnik predpiše sorto z veliko CBD-ja z malo THC-ja in potem postopno napredujejo po lestvici, dokler ne pridejo do zaželenega učinka. Ne. V Ameriki bi pa jaz rekel, je pa to malo bolj divji zahod, se pravi pa bolj komercialno bilo to rešeno, se pravi, da so, kako sem prej rekel, ko prideš zdravniku v kliniki na vratih, 7 razlogov, zakaj ste me v obisku, ne? Zberte si enega in vam bom pač dal ta recept. In kaj več kot to, no, v bistvu ne bi niti vam znal povedati, je pa to, kar vsi vemo iz medijev, oni imajo ogromno zasvojenost z opijatskimi zdravili in dokazano s konopljo to zmanjšujejo. Se pravi, kjerkoli konoplja zdaj medicinsko ali pa tudi rekreativno dovoljena, vidijo velik upad te zlorabe ali pa teh zdravil opijatskih, ki jih res tam že za vsako malenkost znajo predpisati. Tako da ja, jaz sem kar nekaj teh tudi konferenc dal čez v Ameriki in konopljo, oni pač grejo na po principu, ko nekdo, če je ta compassion act, mislim, da se temu reče, se pravi, če je dovolj velika volja ljudstva, in to omogočijo. Tudi, če je na federalnem nivoju to prepovedano. In jaz lahko rečem samo bravo, ker pač se vidi, to je tam prinaša ogromne dobičke v državno blagajno in ljudje ne obsojajo tega, skratka, imajo jasno določena pravila, ki je lahko, ki je ne, kdo lahko, pa koliko lahko, se pravi, kakšne količine lahko kupiš v izdelkih in ta stvar očitno dobro funkcionirata. No, omenili ste teh 7 razlogov, ki so napisani, povejte nam, kateri razlogi so to v Ameriki, da pride nekdo k zdravniku? Zdaj, seznama se mi niti dobro ne spomnim, ampak bilo je bolečina, bilo je nespečnost, bilo je pomankanje apetita, bilo je tesnova, anksioznost, ja, zdaj naslednje 3 pa mogoče še kdo, ker še ga se spomni. Ja, se pravi, tudi ta stres oziroma posttraumatski stresni sindrom. In torej, povejte nam še kaj zdaj o svojem podjetju, s čim se pa vi ukvarjate, kako pa vi te konopljine izdelke, kako vi plasirate to znanje na trg? Zdaj, naše podjetje pa v bistvu nastalo kot partnerstvo 3 strokovnjakov, lahko rečem, iz področja konoplje, iz Kanade, Švice pa iz Slovenije, to smo jaz pa 2 gospoda, in pa slovenskega podjetja Labena,
ki pa je v bistvu, bom rekel, eno boljših podjetij v Sloveniji na področju analitike in raziskav. In smo v bistvu videli priložnost, da se stroka, se pravi trije strokovnjaki, povežemo s takim podjetjem, ki ima kapacitete, da raziskuje, da analizira in poskušamo to prenesti v bistvu v surovine, se pravi v konopljene surovine. Skupaj v bistvu zelo strogo nadziramo dobavitelje, ker moram reči, to so že večkrat slišali danes, kupci, se pravi kupci surovin za izdelke iz konoplje dobivajo vse možne oblike in pomankljivosti v izdelkih. Se pravi, redko se bo zgodilo, da boste dvakrat kupili pri enem proizvajalcu surovino, ki bo imela dvakrat ponovljive rezultate. Ne? In v bistvu uporabljamo znanje iz farmacije z našim znanjem, z našim poznavanjem trga in te dobavitelje recimo zelo skrbno pregledamo. V bistvu tako, kot da bi z farmacijo te surovine zbirali in dobavljali in potem po monografijah pač opravimo teste za vse te surovine in zberemo samo tiste, ki so najboljši in to pol poskušamo prodati naprej na trg. Tako da tukaj se fokusiramo trenutno na kozmetiko pa na hrano. Po bližnji prihodnosti upam, ko bomo imeli pa GDP, se pravi certifikat za distribucijo tudi zdravil, bomo pa tudi farmacijo probali kaj prodati. Lahko, ja. Ja, Rote Rana Nib, Nacionalni inštitut za biologijo. Zanima me dve vprašanji. Če je konoplja še velja kot novo živilo, kako je možno, da jo že zdaj dobimo v nekih soleh in preparatih in v posebnih kulinaričnih doživetjih, ker nekaj ni to še prepovedano. Drugo vprašanje, če bi mi kdo znal to odgovoriti, drugo vprašanje pa je mogoče za vas iz firm. Sosedo Pepe se odloči, da bi ne bi več prodajal in prideloval krompirja, ampak vidi potencial v konoplji. Kam se lahko obrne, da on začne? Ker vsi, kamor je potrkal, rekel, ne, imamo že dovolj zase. To se pravi, a obstaja kaka zadruga, tudi zato, da ne bo proizvajal nevedoma nekaj, kar ima, kaj smo rekli, težke kovine in kortikosteroide. Kam se Pepe lahko obrne, da začne lepo legalno, pa še to ohrani, bi hotela vedeti, ker kupujem, pa ne vem, če prav kupujem. Mogoče boste vi dali? Aha, tukaj, gospod. Zdaj, Pepe ima v Sloveniji dve možnosti. V Sloveniji imamo zadrugo konopko, ki združuje kar neki pridelovalcev in predelovalcev konopljev. Imamo tudi Kanagis, ki je gospodarsko združenje. Zdaj, ker se tiče težkih kovin, pa tega mora Pepe, če zna krompir gojiti, ve, kakšna so pravila, kakšna tla mora biti. Je pa konoplja res specifična, je ena izmed bolj učinkovitih ekoremediacijskih rastlin, torej vse packarije iz tal vleče tudi tiste, ki so bile mogoče 3 leta nazaj ušpricane ali gnojene, ne, tako da je potrebna bistveno večja previdnost pri gojenju konoplje, kako mogoče kakšne druge poljščine. Kar se tiče izdelkov na trgu, je pa pač v Evropi kaos. Ne. Nekako je v Sloveniji tako, dokler ni tožnika, ni sodnika. V Sloveniji je bil že ta en podvig, mislim, ko ene dve, pa še malo let nazaj, ko so bile inšpekcije, ki so te izdelke jemale iz trga in potem so prišle spremembe v evropski zakonodaji, kjer je bilo nekaj vlog oddanih za te novel food, pa so ugotovili, da tudi tam se ne ve odločiti, komu dati dovoljenje za na trg, pa komu ne in je tam v bistvu vsi postopki trenutno, kolikor vem, so v mirovanju in so ponovno vsi izdelki bili sproščeni na trg in tako je različno po Evropi, ne, in pač kaos je, to se splošno strinja celotna ta evropska, bi rekli, skupnost oziroma ti, ki delamo na tem področju, da nam manjka ene harmonizirane evropske zakonodaje, ki bi dejansko določala, kaj ja, pa kaj ne. In zato imamo pač pravi. V Sloveniji je tak, ne, dokler pač. Je pa dejansko tudi to, zato, ko imamo mi tak še posebej bolj papeško kot papeži,
neugodne inšpektorje, je zelo težko dobiti vlagatelje, ki so pripravljeni vlagati v razvoj ali podjetij ali raziskav v Sloveniji, zato ker se točno ve, ka lahko pride čez ne vem, 2 meseca nova inšpekcijska služba, pa zopet pobere izdelke z trga in opet si vlogo vlagal trud in finance v nekaj, kaj ni imelo dolgoročne prihodnosti, tako da je strašno, strašno neugodna situacija v realnosti za Pepeta in nas ostale. Dobro, zdaj bom malce že, mečkam bom napovedala naslednjega sogovornika, vidim, da spremlja, pozorno spremlja, to je gospod Alex Rogers, on prihaja iz International Cannabis Business Conference, zdaj mu še ne dajem besede, ne, not yet, I will ask you later, just I have a question for the guests. Imam samo to vprašanje, gospod bo seveda povedal, da so velike investicijske in gospodarske možnosti in ker imamo tu še 3 sogovornike, ki se ukvarjajo s tem in so v gospodarstvu, boste vas prosim za te komentarje, ali je kakšen gospodarski potencial, so kakšni investitorji, je to slepa ulica, kot pravi gospa, kjer se lahko vsako leto z vsako vlado spet zamenja inšpekcija in je spet vse drugače. Zdaj ta komentar, potem pa bomo dali besedo gospodu Rogersu. Lahko jaz povem, mogoče v našem sodelovanju, no, Evropa zelo sponzorira razne inovacije, tudi na gospodarskem področju, povezovanje znanstvenih ustanov in gospodarstva in mi smo se skupaj s Kemijskim inštitutom zelo na hitro na eno stvar tako prijavili in že tako je bil prvo vprašanje, ali sploh to lahko. Ne, ker to je pa zdaj CBD, pa to je pa se ne sme, pa to bo tudi mogoče še kakšen drug kanabinoid, o katerem se še ne ve, na kakem statusu je. In recimo jaz tle vidim ogromno enih težav z tega vidika. So pa sredstva, ki pa spodbujajo prav take stvari in tukaj recimo mi smo se prijavili na nek razpis, ki podpira prenose znanja iz laboratorijev preko gospodarstva do končnih uporabnikov. No? In tudi na taki dogodki, čim več osveščanja o tem, jaz mislim, da je velik potencial. Imamo pa v Sloveniji ogromno strokovnjakov na tem področju, že enkrat prej sem omenila, da se mi zdi, da smo po per capita sigurno država, ki se največ ukvarja s tem s konopljo in kot predelavo pač kot rastlino ali pa v predelavi ali pa v laboratorijih in se mi zdi, da je potrebno te stvari res nekako povezovati, se angažirati mogoče ne gledati na dobiček, ampak gledati res v nek daljši, na nek daljši rok, na povezovalni ravni, ker v končni fazi imamo vsi lahko nekaj od tega, pa tudi končni uporabniki, no, ki so pa res najbolj važni. Investitorji so priložnosti? Predvidevam, da ja, čeprav nisem najboljši sogovornik. No, pa sodelujete s gospodarstvom. Ne? Vsekakor, ja. Ja, so. Ja. Interes je bil. Še kdo, tako da, poleg uspe? Bili, še čakamo. Čakate napovedani na kaj? So. Ja, torej, na kaj vi čakate? Se tudi vi bojite, da pride kakšna inšpekcija? Ne. Imamo že vse poštimano, še preveč. Dobro, gospod Srp. To zbra, jaz prihajam iz Pharma Hemp in v poslovnih načrtih podjetja ne morem govoriti. Jaz sem bolj tam zadolžen za ta scientific vidik. Zagotovo pa si tudi oni želijo, da bi bila zadeva glede regulative, čista in jasna in potem se lahko tudi v poslovne povezave lažje podajo in načrtujejo. Do zdaj pa mislim, da so previdni. No, zdaj mislim, da je bilo še eno vprašanje tamle pri gospodu, pa če bo še kdo iz publike, potem pa damo besedo novemu sogovorniku. Izvolite. Ni bilo vprašanje, sem nekaj bi rad povedal. Ja. Mogoče sem jaz ta Pepe, ki ga Ana omenja. Ampak ni to pomembno. Jaz bi samo iz vidika, recimo, tako rekoč ulice ali pa tistega, ki bi rad bil dobavitelj oziroma pridelovalec. To pomeni, pri nas še zdaj ni urejeno to. Jaz sadik ne morem narediti, moram sejati, kar je nemogoče. Druga stvar je za koruzo ali karkoli paradajz. Lahko vi pokličete na zadrugo, imajo taka in taka pravila na kmetijski svetovalni službi in tako dalje.
vam povejo vse pogoje, kakšno mora biti, recimo, kot je gospod Frajer povedal, kvaliteta, ki jo recimo on kot pač tisti, ko lahko odkupuje od morebitnih pridelovalcev, je zelo različna. Recimo jaz, ki sem letnik 77, imam tak vidik, kaka mora biti ta rastlina. Nekdo, ki je pa 30 let starejši od mene, mu je zelo drugačna zadeva v redu, torej nekih standardov, ne govorim zakonskih standardov ali karkoli, ampak sam za pridelavo strani teh kmetijskih pridelovalcev, kaj se zahteva, kot, kaj moraš ti izpolniti, ker lejte, če gospod Luka pove enemu tako in tako rastlino, moraš niti, pa bo on rekel, ne, pa mi smo vedno tako pridelovali, veste kako je, če pa nekaj je napisano, je drugače. Sadik ne moremo, torej standardov tistih čisto za pridelovalce ni, in sam še to bi rad rekel, da hot tema je to že več desetletij, ne, sam interneta ni bilo. Hvala lepa, Varja Holec. Jaz sem odvetnica, pa bi vam sam povedala, da ministrstvo je tisto, ki določa standarde, itak pa ne smete drugega kot industrijsko konopljo gojiti. Ja, jaz sem pa Darja Rojec iz Evrope Done in bi samo vidik iz, od pacijenta povedala, ker sem tudi sama onkološka bolnica, da je največji problem v tem, da se zdravniki niso izobraženi o konoplji, da pravzaprav te smatrajo, ko želiš povedati zdravniku, da uporabljaš konopljo, te pravzaprav lahko te postavijo tudi pred vrata. Žalostno je, da na Onkološkem inštitutu edino dr. Červakova, ki se je res trudila skozi konopljo in cel program pripravila izobraževanja, to ne gre naprej in 80% onkoloških bolnikov jemlje konopljo na črnem trgu, ker pač nekaj sodelujem tudi s farmacevtsko fakulteto, vem, da so v konoplji našli od bitumenske smole, globina, potem bencina in tako naprej. In kakšna škoda se pa tukaj med bolniki dela, ker ni to urejeno. Se upravičujem, mogoče en svet za vse, ki imate podobne težave, obstajajo nevladne organizacije, določene, se malo pozanimite, ki imajo pogodbe z določenimi fakultetami, ki se lahko preverja kvaliteta izdelkov, ki jih kupite na črnem trgu. Sam to. Drži, ampak to je edino, kar zaenkrat obstaja po mojemu vedenju. Slabe prihodke, je zelo težko plačevati vse te stvari in kontrolirati, ker ti, če jemlješ konopljo, jo jemlješ daljše obdobje in vsako saržo potem, ko greš kupati, bi moral dati pregledovati. Lejte, na gredko. Ja, čakajte, iz publike imamo še, imate, no, mogoče, dobro, še komentar, da se Slovenci zdravimo za industrijsko konopljo, ne samo, da delamo špago iz nje. Izvolite še, glede na vse HB, glede na vse povedan, včasih sem bil profesor na biotehniški, smeš, ki je tle, me čudi, da tle nimamo zdravniške zbornice, nač, pa še nekdo je bil od strani zdravnikov omenjen, kajti oni bi mogli imeti interes, da se ta smeš koordinira, da se sklepi tle le nekaj napiše in se gospodu Židanu, ki bi tle pa je takoj šel, podajo, zato ker mislim, da na politikih in parlamentu leži naloga, da to situacijo rešijo. Slovenci se med sabo, tako ko se do zdaj pogovarjamo, ne bomo poenotli. Ker tu vidim, kako je. Drugo je pa v Komendi se dela, bo je fabrika za predelavo konoplje za 11 milijonov, a še nekaj več. Pa me zanima, vi to veste, pa kaj bo je tam delali? Ta obrat gradi Farma Hemp, D.O.O. Hvala. In kaj bo tam delal? Kaj bo se... Še ni reklame, da bo delal. Ja, se... Kaj bo delal? Ekstrakcija, gotovi izdelki,
kozmetični izdelki, morda tudi novel food, to se pravi prehranska dopolnila. To so načrti. Medicina? Ja, vse to je tudi medicina. Ok, zdaj, jaz mislim, da je čas, da predamo gospodu Alexu Rogersu. Kot sem že prej povedala, on prihaja iz International Cannabis Business Conference. Boste... Ok, thank you.